mesec požarne varnosti, to je oktober, imamo zaključno vajo, da preverimo našo gasilsko znanje, opremo in pa zaščito. Imamo že nekje na nivoju, sedaj pa še vidimo, kakšno je znanje. V tej vaji sodelujejo vsa društva iz občine Ruše, to se pravi Bistrica, Smolnik in pa Ruše. Povabljeni so tudi z avtolestjo Radvanja. No, še enkrat smo dokazali, da je gasilstvo, se pravi, ekipni šport, da individualno nikoli en ne nič pomeni. Gasilci iz Ruš, se pravi, kompletno občine Ruše so danes prikazali, kako se rešuje, kako se gasi in pa tudi ob uporabi avtolestve, kako se gasi v višinah. V glavnem z vajo in s prikazanjem sem zadovoljen, enako sem zadovoljen z udeležbo na vaji. In pa vesel sem tudi, da je tudi veliko Rušano, občano prišlo ogledati to vajo. Vsaka čast in pa čestitke gasilcem iz občine Ruše. Moram reči, da sem izredno zadovoljen, lepa vaja, občinstvo je nekaj imelo od tega, seveda sami gasilci pa tudi, kaj ti vaja dela mojstra. So pripravljeni, so dobro oblečeni in na zavidljivem znanju za upravljanje svoje dolžnosti. Današnja vaja je bila izvedena v sklopu vaje v mesecu požarne varnosti. Zamislili smo si je tako, da nismo tukaj bili v tistih minutnih testih, ampak predvsem na to, da smo vsa društva povezali in sodelovala skupno in složno. Ja, izredno veseli smo, da danes na šoli gostimo gasilce, torej enote občinskega gasilskega poveljstva občine Ruše. Verjetno je zelo pomembno za gasilce, da spoznajo objekt, da so pripravljeni v mirnem času na tisto, kar jih lahko doleti, ko se zgodi nesreča. Tako da izredno veseli za to, da spoznajo objekt, da se tudi mi, ko zaposleni, pa predvsem naši dijaki, lahko počutijo varno, glede na to, kar so danes gasilci pokazali. Danes so naši gasilci vseh treh prostovoljnih gasilskih društev prikazali vajo, ki je bila seveda zelo uspešna. Vesela sem, da imamo tako dobro pripravljene ekipe in da smo v naši občini na varni strani.